Spoštovane in spoštovani, šok, zgroženost, sram in še kaj bi se našlo za opis korupcijskega škandala, ki se je dogajal v tej hiši. Ja, seveda, vmešavanje tretjih držav se žal tudi dogaja, kar je nedopustno, da se razumemo in prav je, da to zaustavimo. Ampak bo to dovolj? Poostriti je treba pravila na vseh področjih, na vseh ravneh, za vse institucije, apsolutno. Toda, veste, lahko imamo še tako ostra, še tako jasna, še tako ne vem kakšna vse pravila, na koncu se vse, res vse, konča ne pri denarju, za mene. Vse se konča pri ljudeh, pri nas. In mi, državljankam in državljanom, dolgujemo dostojanstvu te hiše konec koncev, da to, o čemer pridigamo marsikomu, tudi izvajamo sami, vsi. In če že nekdo tretji potem poskuša s podkupovanji, niso pravila tista, ki bodo to zaustavila. To lahko uspešno zaustavi zgolj in samo naša integriteta, kolegice in kolegi. Hvala.